poručuje. Kako je? Si bila prvo četo? Ja. In kako je oče? Oče je v redu? Kako? Ja, včeraj je bil pa čist nepomečen je bil. Čist nepomečen je bil. Ampak si ga dal še eno na božiček, ne? Ja, pelil sem ga lepo okol, sem ga zapelil malo, pa tako sploh. Je res, res je. Lepo sem ga oblekel vse. Tako gre. Samo v enemu frisku, tenkemu. Aha. Bil je v frisku in bil je tudi pokrit lepo. Je bil v... Bil. Bil je lepo oblečen, pa pokrit je bil za rjuha tudi. Rjuha sem sabo vzel tudi. Ja. Tudi za rjuha sem ga pokril. Kaj se je pa zgodilo, mi povej? Jaz mu noge vedno zavijem v tisto dekcu plavo. Aha. Je imel čist noge zavite v dekcu plavo in rjuha je mu sabo tudi. Kakšno rjuho se tam ni? Tisto od pojsta je bilo tudi. Tega ne delaj, da boš ti pojsto slačil, pa boš... Ne, nisem da ne pojsta slačil, ampak tisto pokrivalo, ki je za pojsto. Tisto je pa koltek, tisto pa ni rjuho. Tudi tisto je imel. Tako da bi bil ja to plul, kakor se je obalo. No, kar je v redu. Kaj je se pa zgodilo, ko me vprašaš to? Ja, vprašam te zato, ker so mi sestre povedali, da si ga ven telo, pa da je vse bil oblečen. Ne vejo, koliko je bil oblečen? Ne. Zanimivo. Ja, se zgodi, kaj ćemo. Ne? To je. Niči druge pa so to, ker če se prehladijo, a ne me odgovarjajo. Ja. Me odgovarjajo, ne? Ne. Ja. Jaz sem jih zanimivo, jaz sem jih včeraj še prosil, da mi zaradi tiste rjuhe, ki sem jo sabo, na vozičku imel pa to, sem jih še prosil, da naj mi pomagajo, da je lepo gor dan pa vse, pa praviš, da ni, kar je pa tudi, se sliš po temu, da sem poskrbel, da je bil dobro oblečen. Povej mi, v kakšnem stanju se pa danes ona nahaja, to me bo zanima, fizično tako, ker včeraj je bil prebut od mrtvih. Takrat, ko sem ga jaz prinesel. In to je bilo zaradi tega, ki bi ga jaz ven pelil, ampak zaradi tega, ker človek več funkcioniral, ni nič od tistih uspaval in teh stvari, ki se jih uporabi. To mi je... Ja. To so mi povedali, da mi napisali. Ja. Ne bi dobil pomirjeval, ne dovolj se dotakne. Se ne dovolj, da ga dotakne kdo. A tako da je, praviš? Se sem ga danes zraven, ker se bo skrala na nogi in se je bil zavito. Samo prekrat je tisto odbir shodla, pa je kričal, ko da ga režejo, pa ga ni napasem na zraven, jaz sem održala noga. Ja. Ne dovolj dotika. Aha. Ko sem ga jaz, mu nogo prijela, pa sem mu povedala samo, neč te ne bo bolelo, jaz ti nogo držim, je bil pa tiho. Ampak od... Človek se je prestrašen, boji se... Zakaj pa je prestrašen, Pol? Od česa? Od česa? Ja. Jaz ne vem, od česa. Ja, nekaj more biti. Meni, jaz nisem imel nobenega problema z njim včeraj. Se pravi, da... Seveda ne, če si mu lepo povedal. Ja. Jaz sem mu vedno lepo povedal. Pa če si čas vzameš. Da boš eno uro mu lahko razlagal, jaz ga eno uro... Jaz mu nisem neče razlagal. Jaz mu pa. Ampak ti me en povej... Jaz mu vse povem, kaj bom naredila, da bo jedu in vse.
in potem tako pač je. Če mu pa samo darinem žlico, ja. Je pa zarobe. Ni res, lažeš. To, ne bo, to sploh ni res, lažeš, kusit, lažeš. Ti mu zarineš žlico na tak način, kakor si se izživljala nad mano med MK Ultra postopkom, tu je številka ena, številka dva, ko hoče človek si urediti stvari, ga začneš pa jeba, to mu razlagaš ure in ure, sem te gledal, kaj si delala z njim. Parazit hudičev. Ok. Okay. Ura je bila 1:15, ko si prišla domov. Ja. Kje si pa bila tuk časa? Kaj te pa briga? A smo je s tebi dolžno odgovore da ja? Pred kratkim se prihajala tudi ob 10, zato vprašam. Parazit. Ok. Ti veš, kaj je to parazit? Ne. Ko mi lahko razložiš? To je človek, ki živi na drug račun, uši, ki te zažirajo. A, ok, zdaj. Ej, postoš, tele imaš juhce, sem se pravil. Tele imaš pa lej piščanče. Zarjega. Zakaj? Pa je se je lepo narejeno. Lej, se, ali je lepo narejeno, lej. Ja. Župca je tlela. Piščanček imamo tukaj lep. Ok. Pa si rekla v zadnjič, da naj kuham. Kuhaj. Pa sem ti lepo skuhal. Kuhaj zase. Dobro, ok.